Tudi letos je praznovanje dneva gasilca Gasilske zveze Žalec potekalo v Braslovčah. Vabilu se je odzval tudi minister za obrambo magister Matej Tonin. Zbrali so se predsedniki oziroma predstavniki gasilskih društev iz občin Žalec, Polzela, Braslovče, Tabor in Vransko, ki sestavljajo Gasilsko zvezo Žalec, ter župani in ostali visoki gosti zveze. Osrednja prireditev je potekala ob upoštevanju navodilo zvezi s preprečevanjem okužbe s koronavirusom v sredo 15. septembra na skupnem placu v Braslovčah. Slavnostni govornik obrambni minister je gasilcem izrazil hvaležnost za njihovo požrtvovalnost in nesebično delo, ki ga opravljajo. Pohvalil je tudi sodelovanje Gasilske zveze z ministrstvom ter poudaril, da je gasilstvo v Sloveniji organizirano na visokem nivoju in je prava kombinacija prostovoljstva in profesionalizma. Na ministrstvu si prizadevajo urediti status gasilca tudi tako, da bo delodajalec, ki bo imel zaposlenega operativnega gasilca skozi celo leto plačeval nižje prispevke. Ko bo operativni gasilc prišel na razgovor za delo, bo to njegova prednost, ker bo delodajalec zaradi tega imel davčne olajšave. To je naslednji korak, ki ga planiramo. Ob tej priložnosti so bila podeljena visoka gasilska odličja, ki jih je podelil podpoveljnik Gasilske zveze Slovenije Zvonko Glažar. Prejeli so jih gasilci za dolgoletno in aktivno delo v društvih. Za koračnice in slavnostno vzdušje je poskrbela godbena pihala iz Liboj. Na prireditvenem prostoru je domače gasilsko društvo postavilo na ogled avtocisterno Volvo, ki so jo lani ob dnevu gasilca in njihovi 120-letnici pripeljali v svoj gasilski dom. Investicijo vredno 260 000 evrov, za katero je levji delež prispevala občina Braslovče, pa so sklenili naslednji dan, v četrtek 16. septembra, zaključno prireditvijo.